leto 2021, prevajalcu pa mu Virku. Delo Trojna dovršitev nemškega idealizma s podnaslovom Schelling, Hegel in Fichte je nenapisani nauk. Die dreifache Vollendung des deutschen Idealismus, Schelling, Hegel und Fichtes ungeschriebene Lehre, Wolfganga Jankeja ni ena od tipičnih osvetlitev nemškega idealizma, pri katerem se rada ustavi moderna filozofska misel, da najde nekaj nastavkov za svoje koncepte. Jankejev pristop je v tem pogledu bistveno drugačen. Zanj nemški idealizem ni duhovno prizorišče lepe antikvarnosti, temveč je marsičem modern, celo restitucije potreben filozofski sistem. Delo te vrste je kajpak malce provokativno v času, ki večinoma ne dvomi v smrti metafizike, kategorije, ki jo skuša Janke po svoje in v vseh zadržkih jih sicer navaja, rehabilitirati in restituirati. Po drugi strani pa se Jankejevo delo kaže kot času dokaj primerno prav dan danes, ko spoznavamo, dovolj je, da pogledamo naokrog, da nas materializem, pozitivizem, cinizem, nihilizem, predvsem pa vse tisto, kar iz njih izvira, namreč pohlep, volja do moči, plenilski hegemonizem, potrošništvo, etični relativizem, ne usrečujejo, prej rad šolečujejo. Delo ni pisano v precej razširjeni in prepoznavni ideološko podloženi pisavi moderne misli, ki iz enega vzroka sklepa na eno posledico, ter se opira na linearno nizanje zgolj ustreznih argumentov in evidentiranje arbitrarnih posledic iz arbitrarnih vzrokov. Gre za previdno in kompleksno izpisano študijo, temelječo na tezah, ki se brusijo ob antitezah in se z relativizacijo slednjih dograjujejo v sinteze. Tomo Virk se je zato kot prevajalec moral v slogovnem pogledu spoprijeti značilno grozdasto strukturo nemških stavkov in jih preodeti v slovensko zgradbo, tako da ta v slogovnem pogledu ne bi spominjala na nemški izvor. To mu je tudi v celoti uspelo, saj deluje njegov Janke v slovenščini avtentično in odlično komuniciran. Prevajalec je pokazal, da ima elemente razgradnja nemške strukture in njene preobrazbe v slovensko v malem prstu. Priča smo razvezovanju samostalniških struktur, verbalizacijam, krepitvam osebne note, ustreznemu razmerju med odvisniki in glavnimi stavki ter pravšnjemu stavčnemu besednemu redu. Vsemu tistemu, kar avtentično slovenizira besedilo in ga naredi dostopnega za bralca. In vendar Virka zgolj izurjenost v slogu ne bi pripeljala do vrhunskega prevodnega izida, če ne bi bil hkrati tudi odličen poznavalec filozofske problematike obravnavanega obdobja, če ne bi premogel razkošnega miselnega obzorja, ki si ga je ustvaril kot branec, profesor, avtor in prevajalec. Virk si je pri prevodu pomagal s temeljitim poznavanjem nemške duhovne zgodovine, ki jo je spremljal zlasti kot raziskovalec svetovno relevantne nemške literature ter njenih socioloških in filozofskih ozadij. Povrhu se je lahko pri prevajanju Jankeja naslonil na kopico svojih drugih prevodov najpomembnejših imen nemške literature, literarne vede, filozofije in duhovne zgodovine, na primer Karla Jaspersa, Hansa Roberta Jaussa, Friedricha Schlegla, Rüdigerja Safranskega, Franza Kafke, Friedricha Wilhelma Schellinga, Ernsta Roberta Curtiusa, Hansa Georga Gadamerja, Manfreda Franka in tako naprej. Virk je suvereno reševal tudi terminološke probleme. Opaziti je, da je marsikaj izbral že ustaljene filozofske rešitve, drugje si pomagal z rahlo antikvarno patino, včasih je inventivno obral nove poti na komunikativen način in kdaj pa kdaj posegel po imitativnih odslikavah. A kar se na prvi pogled kaže kot nedoslednost v rabi, je bolj izraz tega, da se je raje prilagajal kontekstu in bralcu in jima dajal prednost pred rigidno doslednostjo, s katero bi celotno terminologijo okrojil po enem kupitu. Je pa kajpak Virkov prevod terminološko dosledno v tem, da je vedno tudi vztrajal pri izbranih terminih za iste fenomene. Tomo Virk je svoj prevod opremil zase značilnim, natančnim in temeljitim znanstvenim aparatom ter prevajalsko opombo na koncu, tehno izdajo, pomemben založniški dosežek,
pa je z obsežno in poglobljeno spremno študiju, v kateri ni pozabil omeniti zglednega dosežka prevajalca, okronal urednik Gorazd Kocijančič. Komisija za nagrade pri Društvu slovenskih književnih prevajalcev novembra 2021. Čestitam. Tomo Berg je eden naših najbolj uveljavljenih preučevalcev književnosti, je redni profesor na oddelku za primerjalno književnost in literarno teorijo Filozofske fakultete v Ljubljani. In prevajanje je samo ena izmed njegovih dejavnosti. To bi rad na začetku poudaril. On je objavljal ogromno in za svoja dela je dobil številne nagrade, ker sem že pač star in pozabljiv sem si jih napisal, ker je jih toliko, da jih je težko se zapomnim. Že v eni svojih najodmevnejših monografij iz 90-ih za belo damo v Labirintu, v katerem je obravnaval Borgesa, je prejel nagrado Zlata ptica, potem Rožančevo nagrado za ujetnike bolečine leta 1995, za znanstveno monografijo Strah pred naivnostjo, poetika postmodernistične proze Zlati znak ZRC SAZU. Lani, se pravi 2020, je prejel priznanje Antonov Cvirka za najboljšo izvirno komparativistično monografijo. V zadnjih 2 letih sicer za monografijo Etični obrat v literarni vedi, pred kratkim pa je postal tudi član Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Skratka, pogovarjam se s človekom, ki je v tej akademski sferi dosegel praktično že vse, kar se v Sloveniji recimo da dosežiti, ampak rad bi poudaril, da kakor sem se z njim družil, da sem vedno imel občutek, da je Tomo izjemno skromen človek, ki se nikoli ne rine v ospredje, ki je tih in nekako pozorno spremlja, kar se dogaja. Tako da sem se spomnil ob tem, v teh številnih nagradah na nek talmudski izrek, mislim, da je iz traktata Pirkeja Avot, izreki očetov, ki pravi, da kdor se žene za častmi, te pred njimi bežijo, kdor pa beži pred njimi, pa kar same k njemu prihajajo. No, in to se mi zdi, da v eminentnem smislu velja za Tomota. Zdaj je dobil še nagrado za prevajanje in v najnem pogovoru bo nekako seveda se dotaknila tudi tega njegovega raziskovalnega dela, ampak predvsem bo govorila o prevajanju. Zdaj, prevodno Tomotovo delo, tako kot je omenil dr. Vevar, v izjemno lepi utemeljitvi, je zelo obsežno. Osredotočil se bo pa seveda na njegov segment, ki je povezan z nagrajeno knjigo. Torej, Tomo, prvo vprašanje, kako ti razumeš odnos med prevajanjem in raziskovalnim delom? Skratka, ali gre pri tebi pri raziskovanju, teoretskem, konceptualiziranju literature in pri prevajanju za 2 ločeni dejavnosti, ali pa sta med seboj povezani in se prepletata na nek način dopolnjujeta? Ja, hvala lepa za to vprašanje, pa že spet za prekrasno in preprijazno predstavitev. Gotovo ste med seboj povezani in pri zahtevnih prevodih se očitno tudi prepletata. Kaj imajo pravzaprav skupnega pri meni? Zakaj me obe dejavnosti privlačita? Kaj te obe me močno privlačita? Mislim, da je tudi samo za mene osebno, to nikako ni pravilo, ampak za mene osebno, ki sem malce staromoden, je mogoče najbolj žlahten segment literarne vede interpretacija. Branje vrhunskih interpretacij, recimo spremnih besed s to romanom, me je tudi nekako pritegnil temu, da sem šel študirati. In pomeni besede interpretacije je ravno prevod, ja, interpretacija. Tako. Prevod je v bistvu interpretacija. Tako da tukaj vidim, da me nekaj podobnega privlači.
Je pa seveda precejšnja razlika, ali prevajaš kakšno bolj leposlovno ali esejistično ali pa lahkotnejše besedilo, ali pa neko zelo zahtevno, zlasti filozofsko, kar je zame posebej zahtevno, ker pač nisem filozof po izobrazbi. In tukaj pa včasih vprašanje, kaj ima večji delež, prav prevajanje v strogem pomenu besede ali vaš študij, ki ga moraš popraviti poleg. Spomnim se svojega prevoda Scheringovega sistema transcendentalnega idealizma. Knjigo sem jaz predlagal, ker sem imel iz mladih let v spominu, da je to knjiga genialnega mladega filozofa, ki postavlja po svoje literaturo, umetnost nad filozofijo. In to se mi je zdelo super, zelo simpatično, da filozof postavlja literaturo nad filozofijo. In zato ne, da bi knjigo tudi prebral, sem jo predlagal za prevod in potem bil kaznovan s tem, da sem moral sam prevesti. Ampak ko sem knjigo prebral, sem videl, da to nekako ne bo šlo. In si vzel kakšnega pol leta časa, da sem preštudiral, kar sem lahko v tem kratkem času iz tega naštala, potem za knjigo obsežna spremna beseda, ampak šele po tem temeljitem študiju od Spinoze, Reinholda, Kanta, Jakobija, Fichteja, Schellinga, Hegla niti ne preveč, ker sem ga že prej poznal, ampak vse to in sekundarno literaturo sem moral preštudirati, da sem bil vsaj približno po temu prevodu. Tako da prevajanje, raziskovalno delo pri meni je močno povezano in gotovo ne bi mogel prevajati, če me ne bi veselil tudi raziskovati. Saj sem užival ob raziskovanju tega področja, ki sem ga samo približno poznal, potem sem ga pa vendar spoznal malo bližje. Ja, zelo lepo, da si tako s tem praktičnim primerom to ponazoril, kako se to preplete. Se mi zdi, da morda tudi saj sam ta občutek, da interpretacija, recimo, neka zgolj teoretsko premišljevanje literature, da pravzaprav ni prisiljeno stopati v vsak nerazumljiv pot besedila. In da takrat, če se človek prevoda nekega teksta, kako prisiljen, veš kaj boš tiste malenkosti, tiste detajle, ki so lahko ključni za neko pravo razumevanje upoštevati, premisliti. Drugače, če samo prebereš, v bistvu nekako si pozoren na te središčne reči, marsikaj pa lahko odpade. Lahko tiste podrobnosti so ravno enigme, ki razbirajo celoto. Ja, natanko vem, kaj imaš v mislih. Tudi moj, odnos do interpretacije se je z leti nekoliko spremenil, to pa prav korist, bi rekel, mojega prevajalskega dela. Ker kot mlad človek, moram zdaj posplošiti, to za vsakega mladega velja, ampak kot mlad človek, če sem interpretiral literarna dela, se mi je očitno, če zdaj gledam za nazaj, mi je bilo očitno večji izziv, če sem postavil neko inovativno interpretacijo. Niso bile moje največje sile usmerjene v zares pravo hermeneutično delo, da bi poskušal čim bolj avtentično razbrati nekako smisel besedila, vseh podrobnosti, da bi se tako kot naprimer pri Steigerjevi imanentni interpretaciji ta razlaga ujemala prav vseh podrobnosti in se na ta način sama potrdila. Starejši, ko sem postajal, bolj se mi je zdelo seveda to pomembno in seveda mogoče manj impozantno, ampak bolj odgovorno od tega mladostišnjega, bolj ustvarjalnega zagona. Aha, to mi je pa zelo zanimivo, ki si rekel odgovorno. Ti se ukvarjaš zadnje čase, ker omenil sem to monografijo v etični obrat v literaturi, prav z tem fenomenom tega gibanja, ki povezuje etiko in literaturo oziroma etiko refleksijo v literaturi. A si kdaj razmišljal v bistvu o etiki prevajanja? Se pravi,
kaj so recimo te neki moralni imperativi, ne, ki čist etičnega značaja, ki so zastavljeni vsakomur, ki želi neka temeljna dela iz enega jezika, kulture, morda edinkrat v zgodovini predstaviti v nek drug prostor. A si razmišljal kaj o tem? Samo zlasti priložnosti raznih besedil, tekstov, ki so se s tem tudi ukvarjali. Ampak da se je mečkam presenetil s tem vprašanjem, ampak... Se je tudi meni lepo rodilno, ja, zato, ker se to odgovornost vseeno, ne, mislim... Nasovska, ne? Ja, ne. Tako kot mislim, da kot se meni zdi, ne, da je etika, zares etika, tukaj zdaj ne morem dovolj na široko pojasniti, je zelo odvisna, ne vem, od posamičnosti, od individualnega konteksta in tako naprej. Mislim, da prevajalsko etiko lahko samo v nekih zelo splošnih terminih definiramo. Načelno, ne, da ima prevajalec odgovornost do izvirnika, recimo. Mislim pa, da imajo različni prevajalci različne prevajalske pristope, ne, najbrž je njihova etična drža v tem, da se držijo tega, kar razumejo. Ja, lahko podobna etična drža v različnih prevajalskih poetikah. Lahko tudi, ne, lahko pa, da je ta njihova drža zelo različna. Ne vem, lahko dajo prednost temu, da besedilo čim bolj, recimo, posodobijo, približajo bralcu, ga naredijo bolj dostopnega. Lahko se zdi pomembne, da ohranijo čim bolj, da ostane čim bliže izvednikovemu idiomu. To lahko da zelo različne rezultate in mislim, da v obeh primerih imamo lahko prav neko etično držo. No, zdaj pa, da ne bo se tako zelo resno, ne, pa eno vprašanje, ki me dejansko zanima. Namreč, vem, da si pravzaprav začel svojo kariero kot vrhunski športnik, kot smučar. In to bi te prosil, da nam nekaj poveš o tem, mislim, imam pol tudi neko navezavo na prevajanje, ampak v glavnem zanima me tako, kaj je ta kariera bila, kako je to izgleda. Nič posebnega, ne, zares nič posebnega. Za vsakega, ki je dal to skozi, je samoumevno, da dokler se ukvarjaš s športom, vrhunskim športom, si ne predstavljaš življenja zunaj tega. Jaz sem v to srečo ali pa smolo, da sem razmeroma zgodaj zaradi poškodb prenehal s tem. Koliko si bil star? 20 let. 20 let, po 10 letih sem prenehal. No, ampak čeprav sem že takrat imel pač te ambicije z literaturo in tudi zelo rad sem imel filozofijo, sem tudi že poskušal kaj napisati, medtem ko so moji kolegi na treningih, ne vem, hodili v disko, se zabavali, so se vedno z mene načevali, sem bral, prav tvojega Platona sem zelo rad sabo nosil na treninge. Torej sem že imel te aspiracije, ampak vseeno, prav resno si pa življenje zunaj športa pravzaprav nisem predstavljal. Čeprav sem vedel, kaj me zanima, ko bo konec, ampak vse energije so preusmerjene pač v šport. Zelo zanimivo. In zanima me to, da si to prišel do te, ne vem, kaj pa so bili tvoji najprej dosežki, recimo si bil nacionalni reprezentanci. Ja, to je tako nezanimivo zgodba. No, ampak zanima me to, to je nekaj, to je tisto, kar meni zanima. Za vrhunski šport je potrebna ta disciplina, ne? V bistvu to brez te stalne asketske discipline, brez strašnega napora volje, ne, s katerim se prisilješ vsak dan za nekaj ur na trening in tako naprej ne gre. Ne? In nekaj podobnega je seveda tudi pri prevodnem, prevajalskem delu, ne, v igri. Zdaj spomnim se prav Platon nekje prav, da je za umsko delo, ne, da je potrebno še več pravzaprav vzdržljivosti, da je ta napor volje mora
biti še večji, kot je pri tej telesni vadbi. No in zanima me, vidiš kakšno povezavo med to svojo športno preteklostjo pa med tem svojim impozantnim prevajalskim delom, ki je nedvomno tudi spričevalo nekega silno discipliniranega treninga in neke metodike nepopustljive. Ja, seveda, mislim, da ta leta, ko sem se ukvarjal športom, res sem bil v reprezentanci smučarske že kot 14-letni mulc. So me oblikovali kot osebnost, gotovo neke delovne navade, vztrajnost, da se ne ustrašiš nečesa, kar je videti nemogoče. Ampak to je bilo pač v mojem osebnem primeru, sem prepričan, da bi kakšna druga izkušnja, ne vem, če bi bil rojen na kakšni gorski kmetiji, ki bi moral trdo delati, za preživetje družine bi verjetno dobil iste kakovosti. Ne gre prav za specifiko športa, ampak meni osebno je pa res ta življenjska epizoda dala predvsem ne samo delovno disciplino, ampak mogoče celo razno deformacijo v smislu deloholičnosti. No, sem zdaj še hotel pravi, čisto mimogrede, kje si tako nemščino dobro naučil, ker večina teh knjig, si to študiral prav, ali si v bistvu tako občo študiral? Sem študiral nemščino, ampak nažalost nisem nikoli bival raz za krajše čase v tujini, tako da nemško ne znam prav dobro, zato se tudi izogibam prevodu naravoslovja. Ok. No, če se zdaj obrnemo k širšemu kontekstu sveta, tega, na katerega se nanaša Jankeva knjiga, namreč k svetu nemške romantike, klasičnega idealizma, zdaj tako omenil si, da si Schellinga prevajal so številne druge knjige, naprimer Manfreda Franka, Franskega, pisal si o tem, zdaj zanima me, kaj te pravzaprav, zakaj te privlači ta sveta, Nekaj si že omenil, da recimo Schellingu je to, da je tudi nekako dal pravo mesto ali celo primat umetnosti pred mišljenjem, ampak verjetno gre še za neke splošnejše lastnosti te dobe in mislim, zanima me in tebe osebno, kaj to priteguje in kaj po tvojem mnenju pomen tega sveta, tega mišljenja za današnji čas? Ja, to bi ti raje vrnil vprašanje, mogoče ti bolj veš, ker v svoji spremni besedi si krasno tudi na to nakazal. Jaz so bolj anekdotični razlogi, zakaj sem se s tem ukvarjal. Nekaj je naključje, nekaj so mladosti in ljubezni. Ja, nekaj te privlači. Ja, res je. Privlačen me je ravno tako, da v tej nemški kulturi, konec koncev sem pač nemščino študiral, je to obdobje, ki je in v literaturi in v filozofiji pač vrhunec. To je vrhunec nemške kulture, nemške misli, verme to čas univerzalnih genijev, kot so si rekli, bili so v renesansi. V prejšnje čase je bilo to običajno, ampak pol ne več, tukaj v romantiki so se pojavili te zares geniji in univerzalni geniji in to že kot mladega človeka je bilo to zame zelo privlačno. Potem sem pa, ko sem delal magisterij iz duhovne zgodovine, sem seveda razmeroma temeljito moral preštudirati Hegla. Tukaj se mi je potrdila ta moja fascinacija. Občudoval sem, kako lahko en sam človek, kako je lahko takšen polihisto, ker seveda zaradi teme me je zanimala recimo fenomenologija, pa logika, bolj pa enciklopedija, pa filozofija zgodovine, pa estetika in tako naprej, kjer je res ogromno znanje, ogromno podatkov, vse med sabo povezano, koordinirano in na koncu vse povezano nek velikanski sistem. In to brez interneta. V času brez interneta. Mislim, da je internet, internet ne omogoča več tega. To me je zanimivo, zato sem rekel, ker res
ljudje, danes mladina, ne, mislijo, kako to nekaj, da je zdaj blazno napredno, ne, smo pač povezani tako elektronsko. Jaz vedno sem že večkrat rekel, za neko vzem si Hegel v roke. Poglej, kaj je nek šlo praktično ob brivki oziroma ob svečah, ne, kaj je vse prebral, kaj je vse premislil. Skratka, mislim, mi s svojim tem navideznim vedenjem, ne, pač tle res lahko samo gledamo. Ne. Tako da, ja. Če se zdaj od tega premaknemo k Jankejevi knjigi, ne, bi te vprašal, Štefan Weber je lepo povedal, kakšni so tvoji dosežki oziroma kaj so te krasne lastnosti tega prevoda. Ampak bi te vprašal, kaj so pa bili problemi, kaj so bile težave, s katerimi. Vem, da si mi jamral, ko si prevajal, ne, da si kritiziral tudi Jankejev jezik in tako naprej, kar je razumljivo, da je človek, ki je tudi bil šlampast, glede na to, da je zelo star gospod, ki je to pisal. Povej malo o tem, izzivi, težave ob prevajanju te knjige. Ja, mislim, šlampast jezik je me je motil zato, ker sem imel že tako težave z razumevanjem te knjige, zlasti, kjer gre, oziroma kar ne samo zlasti, ampak kar izključno tam, kjer gre za opus Poznega Fichteja. Kot si mislim, tudi samo omenil spremni besedi, so to, mislim, gre za ena najtežjih besedil v zgodovini filozofije, te pozni zapisi Fichtejevi. In seveda, če imamo tukaj še nek napačen citat, že tako razberaš težko smisel tega, ker je iztrgano iz konteksta nek citat, mu ne moreš najti smisla, če je še slovnično mečkam dvoumno, te pa še bolj razjezi, tako da sem pač moral posegati po izvednik in že spet je ta študij prišel upoštev včasih samo to, da sem eno samo besedo lahko ustrezno prevedel. Pa ne, da sem našel ustrezen prevedek, ampak da sem pa razumel, kaj je bilo s tem mišljeno. In zdaj, če bi Janke bolj prijazno pisal, bi seveda imel s tem manj težav. Samo to ni bilo najbolj zahtevno po mojem pri prevodu. To je samo zahtevalo več mojega dela, ki se mi zdelo včasih nepotrebno. Težje je bilo pa s prevajanjem te terminologije Fichtejeve pozne filozofije, ki je nepoznana, dokaj ne Janke je prvi, ki jo je mogoče celo prvi, ki jo je recimo da sistematično tukaj predstavil. Kar pomeni ne samo to, da ni kaj dosti sekundarne literature o tem, ampak na slovenskem ti si najbolj bolj moral preštudirati, kot pisati spremne besede, ampak jaz nisem nikjer zasledil, da bi kdo poznal to pozno Fichtejevo. To je čisto neznano. Je popolnoma neznano. Tukaj pa Fichte iznajdeva popolnoma nove termine, neologizme, ki so ne samo težko razumljivi, včasih tudi jezikovno okorni. Zdaj pa to filozofijo, ki je ena najtežjih za razumeti, moraš natančno razumeti, potem pa se še potruditi, da te čudne neologizme nekako prevedeš. To se mi je zdelo najbolj tvegano od vsega, kar sem počel pri tem prevodu. Kot veš, sem se kdaj obrnil tudi po pomoč k tebi. Pa so skupaj nekako to poskušali rešiti. Sva bila v dialogu. Ja. Zdaj, za konec bi pravzaprav te prosil, da še nekako poveš, da si povedal, kaj so težave, malo so pokritizirala tudi Janke, ampak da poveš nekaj prijaznih besed v to knjigo, da jo nekako priporočimo bralcem, potem bom pa mogoče še jaz kakšno dodal. Tako da nekako upozorimo, zakaj je vredno brati Janke v tvojem čudovitem prevodu. Hvala. Zahvalil se dr. Weber, ki je v temeljitvi že zelo dobro nakazal, kaj je posebna odlika Janke v tem času, ki ni naklonjen metafiziki, recimo, če uporabimo ta izraz,
je nekdo, ki skuša strogim filozofskim jezikom in na filozofih, ki so zelo priljubljena referenca tudi v sodobni filozofiji, ne, da skuša na nek način restituirati to mišljenje. Ko sem prvič bral to knjigo, to že kar nekaj let nazaj, ko sem jo ti poslal prek skupnega prijatelja, sem videl, nisem jo zelo temeljito prebral, ampak videl sem krasno priložnost kot izhodišče za polemiko s sodobno filozofijo nasploh. Ker Janke je, kot si že omenil, večkrat starejši človek in uporablja pač svoje pojme, termine. On sodobno filozofijo, to, ki ga moti, ne, ki bi jo jaz imenoval novi sofizem, na primer, je on imenuje z izrazom pozitivizem, ne, kar je večkrat okorelo. Meni se zdi, da je to čudovita priložnost za spremno besedo, da poudari ta naboj, ne samo, da upozori na zgodovinsko-filozofski pomen tega, ne, na čisti filozofski, ampak to se pravi ta historični pomen, ne, kako je nekdo tukaj postavil zdaj kako je na novo premešal karte glede nemškega idealizma, kjer velja, da je Hegel dosegel vrhunec s tem absolutnim duhom, pojmom in tako naprej, da je on zaključil sistem. Ne, Janke pokaže, da ga je Fichte zaključil v duhu nemškega idealizma, ne v svojem duhu, ampak v duhu naloge, ki so se zastavili vsi ti veliki klasiki. Že zaradi tega ima knjiga izjemen pomen, ki pa bi rekel, da je bolj ozko specialističen. Ima pa tudi polemično noto. In to se mi zdi, ki pa se mi zdi, da ni bila čisto izkoriščena, ki jo je pa potem dopolnila tvoja sjajna spremna beseda. Tako da zdaj predam besedo tebi. Hvala tudi tebi za pohvalo. Zdaj pa sem na kratko rekel, da s tem zaključim, da sam še naredim kot urednik reklamo za to knjigo. V Sloveniji pravzaprav imamo zelo malo nekih resnih, relevantnih, odgovornih v smislu, v katerem je Tomo prej uporabil besedo, uvodov v mišljenje nemškega klasičnega idealizma, ki je izjemno težko. In Jankeva knjiga je knjiga, ki ni napisana z namenom recimo neke verbalne fascinacije, z nekega žongliranja s pojmi, z nekimi stavki, konstrukcijami, ki na koncu ne vodijo nikamor in pravzaprav nimajo nekega pravega smisla. Sofizem, da. Pred njemu, on prvič, to je taka stara nemška učenost, to je nek človek, ki je cel življenje intenzivno študiral ravno to, nemški idealizem, ki je prebral vse, ki je prebral večino relevantne sekundarne literature, ki je dejansko poznavalec tega, razume stvari, razume jih seveda na svoj način, s svojimi interpretacijami, ampak te svoje uvide zna posredovati v nekem jeziku, ki je komunikativen, ki je razumljiv in k bralcu, ki se posveti knjigi z neko primerno pozornostjo, odpira primarne tekste in njihov pomen. In to mislim, da je naloga vsake prave res dobre interpretacije. In s tem bi zaključil, se zahvalil Tomu in vam za pozorno poslušanje. Ja, hvala. Thank you.